Ramon Debevec je eden najboljših slovenskih športnikov vseh časov, ki bi moral, če ne bi bile odpovedane, na olimpijskih igrah nastopiti devetič, kar je doslej uspelo le trem športnikom na svetu. Zakonca Debevec sta nas prijazno povabila v svoj dom in razkrila njegovo imenitno, vendar v času druge svetovne vojne, tudi tragično zgodovino. Rajmond Debevec od svoje rane mladosti nenehno potuje po svetu. Dolga leta se je s tekmovanj vračal v idilično družinsko montažno hišo v Zelenju na Škofljici. Ko pa sta sinova odrasla, sta si z ženo Metko zaželela mestnega vrveža in se preselila v prekrasno veliko meščansko stanovanje v najožjem središču Ljubljane. Metka in Rajmond, pozdravljena. Kaj prime človeka, da iz ene, lahko bi rekli, sanske hiške v zelenem okolju, ravno prav od centra Ljubljane, da se iz te hiške preseli direkt v samo središče naše prestolnice? Če bom jaz odgovoril, bom rekel izpolnitev obljube. Če pa nakratko razložim, kaj to pomeni. Ne? Mi dva sva oba mestna otroka. Ampak, ko sva se poročila, sva živela v Ljubljani, pa v mestu tudi v Kamniku, ampak jaz sem imel željo, ne vem zakaj, živeti v hiši. Pač mogoče zato, ker nisem nikoli tega poskusil. Kupila sva parcelo na Škofljici, postavila montažno hišo in v njej smo živeli srečno življenje 13 let. Metka malce manj srečno, čeprav so otroci uživali, hiša v gozdu, atrijska hiša, res je bilo lepo. Ampak Metka je rekla, jaz bi pa vsem rada živela v mestu. No, jaz sem izpolnil to željo in smo se preselili v Ljubljano. Zelo me zanima, Metka, še vaša plat te zgodbe. Ja, res imam najboljšega moža. izpolnil mi je željo. Obljubil mi je, ko sva se selila v hišo, da če bom imela željo še vedno po življenju v mestu, da se bomo vrnili v mesto. Jaz sem se zelo dobro na Škofljici počutila. Otroci so imeli, mislim, da tudi lepo otroštvo v naravi. Ko pa je se začela vožnja vsakodnevna v Ljubljano, v službo oziroma v srednjo šolo sinova, pa smo videli, da smo prerasli Primestje. In ko smo se preselili v mesto, smo ugotovili, da smo res mestni ljudje in ljudje asfalta in betona. Iskala sta staro meščansko stanovanje prav v mestnem jedru. Pogledala sta jih kar nekaj in v zgradbi blizu tržnice in Zmajskega mostu našla eno, ki jima je bilo všeč. Vendar je bilo predrago in nedosegljivo. Nad njim pa je bilo še eno, sicer popolnoma uničeno stanovanje, v katerem sta prepoznala potencial. Skratka, tole stanovanje je bilo v popolnoma drugačnem stanju, ko ste ga kupila. No, jaz bi mu rekel, praktično podrtija. Tako da sva poiskala arhitekturni biro, ki nam je pripravil projekt za popolno prenovo. Se pravi, bilo je kar nekaj predelav od podiranja sten, spreminjanja, torej premeščanja kopalnic, spremembe balkona v eno kopalnico in tako naprej. Tako da bilo je kar precej dela. Prav v tem stanovanju pa nas na prejšnje stanovalce, prve stanovalce, spominjajo spotikavci. Spotikavci so medeninaste ploščice na vhodu naše hiše, ki spominjajo na družino judovskega porekla, ki je živela tukaj najbrž srečno, dokler jih leta 1944 nacisti niso odpeljali v koncentracijsko taborišče, in seveda od tam se niso vrnili, oče in mati se nista vrnila. Hči Marija se je vrnila zelo bolehna in potem je tudi ona po 2 letih umrla. Ti spotikavci so postavljeni zato, da mi danes vemo, da so ljudje tukaj živeli in umrli in bili pregnani samo zato, ker so bili drugačne narodnosti ali rase ali vere, zato, ker so bili drugačni. In mi dva z Rajmondom sva izjemno čuteča do sočloveka, do ljudi, ne glede na to, kakšne so barve, kakšne so vere, kakšne so narodne pripadnosti. Tako da s ponosom poveva, da v tej hiši so živeli ljudje. Po prenovi sta se kar sama lotila opremljanja. Spretno sta kombinirala novo in staro, svoje mesto pa so našli tudi spominki z njunih potovanj po vsem svetu.
Popeljite naj prosim malo po vajnem stanovanju, pa če se ustavimo na tistih kotičkih, kjer sta najraje, oziroma da nam opišeta detajle, ki jih najraje vidita. No, jaz najraje sedim tamle v svojem naslanjaču. Imam lučko, tako da lahko čitam ali pa z daljinskim upravljavcem gledam, izbiram kanale na televiziji. Jaz imam zelo lepo kuhinjo. V teh 10 letih je ostala nepoškodovana. Namreč ne kuham rada. En odličnih načinov, kako jo ohraniti. Še vedno je lepa kot nova. Nekoč je Andrej, najmlajši sin, rekel očetu, Rajmondu je rekel, ti si kavčič, ne pa debelc. Zakaj sem kavčič? Ja, ko si vedno na kavču. Jaz mislim, da smo pa z Rajmondom kavčiča. Ker moj najljubši kos pohištva je pa tale kavč. In ko v nedeljah prija ta sinova s puncama domov na kosilo, pa ko pojesta, nekako jaz pričakujem, da bojo šli, se eno leže na ta kavč, drug sin se na tist kavču leže in potem jaz obsedim tamle v kuhni in si mislim, kaj pa je vas treba bilo. Tako veličasno deluje tale zlata barva ploščic v kuhini. Je to zato, ker ste se zlate barve navadili zaradi Rajmondovih uspehov? Ja, ta zlata, dolgo pričakovana, verjetno ste jo, si jo že pogledali. Zlata kolajna je prišla šele na Rajmondovih 5 olimpijskih igrah. Prva pričakovana v Barceloni je bil en sin, druga pričakovana in želena v Atlanti je bil drugi sin, no tretja je bila pa zlata in res nam je zlata najljubša barva. Ampak tistale zlate ploščice v kuhini niso moja pogruntavščina. To je pravzaprav samo lepilna tapeta, sicer debela, torej plastična. Tudi zmonteral sem jo sam. Torej, ja, to je ena redkih stvari, ki sem jih naredil sam v tem stanovanju. Ja, in moram reči, da saj zdi se mi, da sva jo kar vzljubila in tudi vsak, ki pride, mu ta barva in torej nekaj posebnega je drugačnega od običajnega in vsakemu pade v oči in do zdaj še nisva naletela na slab odziv. Zakoncema so všeč veliki in odprti prostori. Kuhinja prehaja v dnevno sobo, v kateri se prepleta sodobno, po meri narejeno pohištvo s starinskimi kosi. Zelo ljub jima je več kot 100 let star kristalni lestenec. Na polici pa so Rajmondove medalje, ki jih obiskovalci radi vidijo in vzamejo v roke. Pri Debevčevih je vedno zelo živahno, saj imata kopico prijateljev, s katerimi se družita tudi na vrtičku poleg hiše. Na družabne prireditve pa odhajata kar peš. Zdaj pa še tole. Če ste rekla, da ste imela eno obdobje v hiški sredi zelenega okolja in to je bilo obdobje manjših otrok, potem je zdajle tole vajno obdobje meščanskega stanovanja. Ali so potem že načrti za naslednji korak, za naslednje obdobje? Ja, torej stanovanje, ki je bilo projektirano, torej ta prenova za 4, je ostalo zdaj stanovanje za 2, kar pomeni, da je preveliko. Imava 2 sobi, kjer se počasi nabira ali krama, no pa tudi telovadne naprave, no, tako da ni čisto brez koristi, ampak razmišljava o bodočnosti. Torej, v vsakem primeru želiva ostati v tem strogem centru mesta, vendar mogoče v manjšem stanovanju. Jaz, kljub temu, da je tu kar nekaj velikih oken in je veliko svetlobe in pogled na okolje, želim imeti tudi kakšen razgled, mogoče na grad ali pa na gore, ker me to pomirja. Torej, želja nekaj višje ali pa vsaj z razgledom, če bova višje, pa seveda, ko bova nekoč v takih letih, ko bojo tudi kolena že malo škripala, pa ne bi bilo slabo imeti tudi dvigalo, kajti tu v tej stari zgradbi ga ni.